Spet smo v Stožicah, to pa lahko pomeni samo eno. Pred nami je novi domači obračun v BKT Eurocupu. Tokratni tekmec je ukrajinski Prometej, v sredo pa se obračun začne ob 18:30. Medtem, ko bomo mi skušali priti do naše prve zmage, bo Prometej skušal zabeležiti svojo drugo. Prometej je bil naš tekmec tudi v minuli sezoni, ukrajinski kolektiv nas je dvakrat premagal, na koncu pa se je prebil vse do polfinala tekmovanja. Pa gremo tokrat nekoliko drugače. Kaj je pred tekmo v Stožicah povedal Rok Radović? Ja, mislim, da po slabem začetku sezone moramo to tekmo sredo zmagati za našo dobro kemijo ekipi in za navijače, kateri nas podpirajo od začetka sezone. Mogoče nismo favoriti, ampak mislim, da je čas, da zmagamo tudi v Eurocupu. Pokazali smo proti Juventudu, da lahko igramo z vsemi. In tu, če je Prometej favorit, mislim, da v naši skupini, da imamo šanse proti njim. In kakšna so pričakovanja Karla Matkovića? Pa teško utakmice za nas, igramo proti dobre ekipe, igramo kući, moramo doći spremni na utakmicu, da dademo sve od sebe, znamo kako su situacije, tako da mislim da bi pobjeda vrlo dobro došla našoj ekipi i za sve, ali ipak treba dođemo spremni, 100% koncentracije i da dademo sve od sebe pred domaćim navijačima i tako. V Stožicah se sredo torej vidimo ob 18:30. Za vse otroke do vključno 15. leta bo vstop prost, za vse ostale pa so vstopnice na voljo na vstopnice.olimpija.com. Se vidimo!